tako primaren job, ali si se to, ko si se odločil, da boš imel diskoteko? Ker imeti diskoteko, moraš imeti nek feeling za to. Kaj misliš, zakaj sem se odločil? Ja, jaz bi rekel, da ali zaradi denarja, zaradi žensk mogoče. Seveda. Ja, lej, to tako je. Jaz sem en redki, ki to po pravici pove. Drugače pa to, mlad fant, ja. En si kup avto, en si kup motor. Nekdo je naravno lep, pa mu ni treba diskoteke delati, ne. Jaz sem mogel pa diskoteko narediti, čeprav, kar se punc tiče, ne, je pol, ki sem v diskoteko mogoče slab šlaufalo, zato ker je tukaj skrbi prišlo s tem. In to mi je kar življenje uničilo, tako da ta diskoteka je bilo malo lušno, ne bom rekel, ampak po drugi strani pa toliko problemov, da če bi me zdaj dal še enkrat v tiš čas, zdaj 52 let starega, me infarkt v roku enega tedna najkasneje sigurno. Zakaj pa? Kaj smo izkušali take zgodbe? Ali kaj, ja? Ja, lej, to so bili skozi problemi. Se spomnim, že drug dan ena ženska skapala, ne? Mislim, se tu se dogaja, se ni bilo pol nič narobe zno, ampak to, če bi en cajtenk napisal, ne, da je pač skupaj pala v moji diskoteki, verjetno zato, ker je bil prezračovanje preslep ali pa zato, ker je bilo preveč ljudi noter, se to lahko konča zgodba, mene pa pusti z, ki bi zdaj rekel, dobrem milijonom evrov kredita. Ne. Tako da bi čist bankrotiral čist, ne, tako da pa potem sem imel še problem, nisem uporaben ga dovolenja, ampak ne po svoji krivdi, jaz sem to diskotekom v obrtni coni in jaz sem svoje stvari čisto se poštimal in so mi potem na upravni noti rekli, ja, izdal vam bomo uporabno dovolenje, ko boste vi še preložili uporabno dovolenje od obrtne cone. Mm. Sveda obrtno cono je pa občina delala, ampak občina pa ni imela uporabnega dovolenja, no, in to je pol bilo teh inšpekcij za jebanci in vsega in to ni lušno in to lahko samo mlad pa še malo neumen zdržiš. Zdaj me infarkt dva dni, no, prej sem rekel en teden, pa dva dni bi bilo maksimum. Ampak kako pa da si do ti ime Afrika, iz kje to izvira? To ni moj ime, to je dal ime arhitekt. Aha, ker on je mu zamišljeno, da pač bi v tem stilu naredil in noter je bil tudi, bi rekel, iz stiropora narejena žirafa v naravni velikosti, sicer na steni je bila tako, ven je malo gledala, pa nosorog, pa slon. Tako da pač in pol neka drevesa so bila noter, pa to, mislim, za tiste čase je bila to vrhunska diskoteka, 96. ga sem je odprl, tako da, to je, in to so z cele Slovenije hodili, no, to, mislim, tudi Murska Sobota je bila vsakič pet tabel so trebna, ne, da odkle kran, ja, ne govorimo, ja, ja. To je prišlo 30 avtov siguran, ker to je bilo vsako soboto 1500 plus ljudi. Madonna. Ne. To je bila pa velika zadeva. Ne, bila velika zadeva, ampak včasih je to tako bilo, ne, da so štirje šli na kvadratni metr. Tako da, ja. Mislim, to je bilo normalno za tiste čase. Ne, tako. Ja, ja, ja. Super. Evo, nek tak lep začetek, recimo, malo zgodovine od Tomaža Gorca. Dobrodošli na podcastu UF. Danes smo na 37. podcastu in danes je prav poseben dogodek, ne samo zaradi tega, ker si ti tukaj, ampak zaradi tega, ker imamo tudi na mizi prvič ekskluzivno domače pivo, kransko pivo. In jaz bi tebe zdaj pač prosil, če bi ga poskusil. Filip, a mu sam daš ta črnga? Glede na to, da si rekel, da imaš raj temno, men pa deta svetoga. Ta lepivnica se nahaja v Kranju. Zdaj vsi ti, ki ste iz Kranja poslušalci, dobro veste, ko pridete v lokal noter, dobro veste, da rečete, imate Kranca. In kar neki kafičo v Kranju ga še nima, kar je men zelo škoda. Nerad bo v bistvu spoh prodajam piva oziroma alkoholnih pijač, ampak dajmo to res probatno. To se odpre... Ne, bo Filip Arniso, Lej, tamle imaš Filip, sej, gor na mizi pri meni, lej, tlele. Yes. Tako da ja, kransko pivo je pa zaradi tega v bistvu, ker zgodba gre že zelo dolg časa nazaj. So imelo čas v...
v Mengešu neko pivovarno, ki se je imenoval Kranjsko pivo, ker Kranjci smo bili Slovenci. In je v bistvu po nekem staremu, po nam rekel, receptu, ne smemo izdat preveč, še za prvo epizodo. Aha, ti meso odprl, gledaj. Evo, se pravi, ti imaš pa temno, evo. Evo, zvok je ta prav. Evo ga. Evo ga. Jaz ga iz kozarca ponavad pijem. Jaz sem pa obe dvoje navajen. A res, jaz moram pa, ne vem, zato da se ta, da se kvaliteta ta prezrač, ne vem, pa ni vina, veš, ampak moram ga tako pustiti, da se... V diskotekah smo zmeraj iz flaše pil, nismo ga v kozarcu držati, je bilo bolj enostavno. Ja, pa tudi če ti kdo, okej, okay, da se ga sam prast. Ma, v rukno, ja, si ga še držal, ne. Ej, vse najboljše še, vse najboljše, vidi, da sem rojsten dan. Ja, ja, tako, ja. Dober, dober. Ja, sam pravim, dajte ga probati, spoh ne moš prodajati pira, ker ga treba probati. Sam probite ga. V glavnem, da se vrneva na tvoj rojsten dan. Pogar si dopolnil 52 let. Tako je. Mladenič, če bomo temu tako rekel. No, to je tolažba. Ok. Izjavil si v svojemu, zdaj si na YouTube ratov popularen v Sloveniji, kakor te jaz opažam, bo na to se tudi vrnila. Ja. Ampak opažam, da si rekel en stavk in tam sem jaz tudi potem ogasnil ta live, zato ker sem rekel, da te moram prašati v živo, nočem si preveč naprej imeti nekih vprašanj. Bojim se staranja. Kaj s tem v bistvu povedal? Glej, se staranje se vsak boji, ne? Mislim, vsak. Eni manj, eni bolj, ampak če se ljudje tega ne bi bal, ne bi pol ta kozmetična industrija, pa vse za pomlajevanje, pa vse tako dober to delval, ne? Jaz sicer nikoli ne pomislim na kakšne operacije, pa to, ne? Zdaj star pač... Mlad si rad, ne, tako da jaz sem tudi bil zmeraj tak mal avanturist, se sem rekel, diskoteko sem imel, moje potovanje vidiš, to plezam, za svoje leta bom rekel, sem kar dosti aktiven, pridem na vsak hrib, ki si zamislim in pač, ne vem, čez 20 let najbrž to ne bo šlo in mi bo to najbrž mal falilo, ne, tako da to, jaz se predvsem tudi, jaz sem samski, nisem poročen, nimam družine in jaz se neke samote ne bojim. Jaz se bolj bojim, pač, da zdravje, najbolj zdravje, da ne bom več tako gibčen, boh ne dej, da kje obležim, ne, ti spol velik kraj umrem. Ali da pa, da tam se mučeš, ne? Ja, ampak zdaj dosti kot rečem, da upam, da tako, kot moj oče star 86 let, pa je še čisto okej. Okay. Obdeluje ogromno nivo in tako naprej, tako da če imam kaj gene po očetu, pol bo to super. Pa tudi po mami, no, imam kar dobro, se mi zdi. Kako si pa ti v bistvu odraščal? A si odraščal v kmečkem okolju? Ali kako? No, v okolju sem kmečkem odraščal, so pa moji starši so bili podjetniki. Aha. Moj oče je delal tele betonske izdelke. Vse to ima zdaj firmo, brat, je kar poznana, ne bom imenoval, da ne boste rekli, da reklamo delam. Kar povej. Pa jo niti ne rab, ki ima ful dela cementni izdelki gorec, so to, okay. To vidite, kje kamioni, ki so napisi, pa to. To je zdaj velika firma, jaz mislim, da imam brat že okoli 60 zaposlenih. Je to res brat pol razširil proizvodno za 20-krat. A prej mu pa oče ali kako? Prej mu pa oče. Tudi na začetku je bilo mišljeno, da bom jaz to dobil. In tudi jaz sem delal ene 8 let doma, potem sem se pa zaželil med diskoteko. Seveda so mi mogli tu starši pomagati financirati. In musim tudi jaz en del proizvodne v očetovi firmi, betonske robnike sem jaz proizvajal. In zdaj je brat največji proizvajalec betonskih robnikov v Sloveniji. Saj zdi se mi, ne me to čisto za besedo držati, ampak s tem sem začel pa jaz, tako da sem malo ponosen na to. No, potem sem pa diskoteko jaz naredil, no, potem je pa brat doma začel delati, je bilo pa logično, da je on to dubil in mi ni tudi ne džav, ne se nismo skregali, tako da pač to brat ima, jaz to firmo ne bi maral, če mi je zastojn daš, da je moram voditi,
da mi jo daš, pa da je prodam, ja, drugače pa sigura, ne. Iskreno, direktno. Ja, tako je, ne. Tako da, tako je, no, pač v podjetniški družini sem odrastel, kar pomeni, da me je oče delat naučil, jaz sem mogel že mlad ful delat. Je pa res, da sem mu bistveno boljši življenje najbrž ka večinoma drugih, ker se veš, če je denar, sem se lahko malo preseraval, malo bolj sem bil oblečen, avto sem imel, motor sem imel leta 91, ki ga skoraj noben ni imel, to je bilo tako, kot da bi mu zdaj, ne vem, ful hudga Ferrarija, ker takrat, ne vem, v občini Trebne, sta bila še dva, trije taki motori, pa to so jih imeli ljudje, ne vem, 15 let starejši od mene, jaz pa nam 20 let star pa tak motor, ampak je res, da zaslužil sem si ga z delom, jaz sem delal po 350 ur in jaz vem, da je bilo to tako, ne, pri očetu, ko sem nehal delati, sem ga vprašal, če še kaj za narediti, ko sem še hotel, da Murco dve več delal, da bom več zaslužil. Ja, ne, pa verjetno da... tudi oče v tebe več pričakval, zato ker si bil recimo sin in si verjetno tudi tako, da si mogel verjetno še bolj delati kot drugi potem noter zaposleni. Ne vem čistočno, kako me je oče gledal. Vem, da me ni nikoli pohvalil, kar je verjeten napaka, pa kdo prav, da ima travme zaradi tega, jaz zaradi tega nimam travme, jaz sem zmeram nikako vas se zaupal in tako naprej in bi mi lahko kdorkoli rekel, da sem niko in ništa, jaz bi še zmeram vedel, da to ni res, ne. Sem že sam od sebe ful delal. Sem že sam od sebe ful delal in to ni bil problem. Je bil pa oče izredno razočaran, pa tudi mama, ker mi šola ni šla. Ne? One dva sta bila nezobražena in posta misla, da bo ta sina imela izobražen, ga mem pa šola ni šla. Ja, je pa brat, je pa bil za šolo pa zelo priden in tudi zelo pameten, tako da sta pa v njemu pol to najdla. Lej, ti si znan kot popotnik. Jaz bi, če bi me kdo prašal, kdo je Tomaž Gorec, bi rekel popotnik, piše bloge, potuje, potuje s kakšnimi ženskami, kdaj mogoče, gre v kraje, kot so Ukrajina, Černobil in tako naprej. Ampak kde, mi, kde greva mi da zdaj na ta srž? Ta, kako si ti prišel do tega, da si pa rekel, da jaz se bom pa s tem tako okvarjal, pa bom drugim to približal, to moja strast, da bojo lahko to začutili resno, da jaz to mislim. No, to gre zelo deleč nazaj. Ne? Jaz sem, mene so potovanja navdušle v prvem letniku srednje šole, oziroma počitnice z prvi letnik na drugi letnik. In točno vem, kdaj sem se navdušil. Na televizije Slovenija, ne vem, prvi, drugi program, je bila oddaja Poletna noč. To je bilo ful ponoč in je bil en gost, en slovenski popotnik, pa ne vem, kateri je bil, bi rad vedel, kdo je bil in on je prepodval, kako je podval po kitajskem in on me je na to navdušil. To je bilo ta prvo navdušenje. Čeprav jaz sem bil že tak, jaz sem bral že kot otrok knjige od Jamesa Cooka, to je ta raziskovalc, in jaz sem bil takrat razočaran, sem rekel, pa to je zdaj škoda, ki je že vse odkrito na tem svetu, ki ne bi jaz to mogel odkrivati. Ne? Tako da sem imel eno tako žilco. No, potem so prvič šla na potovanje, ko sem bil star 19 let, brat pa 16, so šla v Turčijo, pa v Irak so še mislo takrat, je to je bilo tik pred vojno, prvo zalivsko, doma sva rekla, da greva v Grčijo. Ampak ti se ni dobro rešil, vse to sem že večkrat povejal v kakšnih mojih vlogih, ker se preprosto nisva znajdla. Pa še jaz sem imel problem, prva punca me je par mesto prej pustila in jaz sem bil čist gotov, bi me dal lahko kamorkoli, bi misli kaj uhajale, tako da, da ti se je katastrofalno zaključilo. No, potem sem šel po vojsko, ker sem pa z vojske prišel, pol pa sem žur, pol par 28. sem šel pa prvič na drug kontinent, na potovanje v Venezuelo in pol sem mi je počas stopnevala ta strast. Tako da zdaj pa moram priznati, da na začetku sem mu kar domotožje. Zdaj mogoče zadnjih 5 let ga nimam, ne? Oziroma zdaj še tako naredim, ne vem, lanski let sem šel z avtom do Gruzije, pa sem v plan 21 dni, pa sem bil na koncu pol 25-26 dni prej, podaljšan, ko skrajšam.
Tako da počas sem tu razvijal in jaz tudi pravim, da potovanja so kot smučanje, ker greš najprej smučati, ker ne znaš je čist brez sveze. Uh-huh. Pol, ker se pa naučiš, pol je pa lušno. Ne? Tako da, tako bi bilo nekaj nakratko. Je pa res, da sem že v srednji šoli razmišljal, da bom jaz knjigo o potovanjih napisal. Uh-huh. Sicer jo še nisem, ampak se je tudi to nekaj podobenega, ne? Se pravi, ko blog pišeš, ko snemaš vloge in tako naprej. Ne? Ja, se to je v bistvu moderno, se ti arhiviraš, se v bistvu ti približaš nekomu, ki recimo ne morejo, ali pa, ali še ti mladi zdaj, ne, nasploh, oni gledajo, recimo, ja. Te, si ti za njim neki dol in gledajo, aha, lej, jih mogoče lahko navdušaš, koliko je tebe navdušil tist takrat na, na, tisti, na RTV-u, ne? Če tako ja, gledamo. Tako recimo, je. Ja. No, jaz tudi zanimivo, da sem razmišljal v knjigi, ne, pa mi je slovenščina šla popolnoma, mislim, spisi sem zmerem enko pisal, 4 spise se je na leto pisalo in jaz sem 3 cvek pisal, 1 minus 2 in da je minus 2, to je bilo ful vesele. Tako da zdaj sem se z eno učiteljico slovenščine, ki uči na srednji šol, dogovarjal, da bom jaz eno uro prišel motivirati malo učence, da jim povem, zakaj brat, ker jaz mislim, da se vse s knjig naučiš, tako da jaz bi ful rad, če bi mu to možnost, mislim se, verjeten je ta možnost, sem isto nemam niti cajt in tudi neke finance mogo imati. Jaz bi ful naredil test, da bi dobil test, dal rečemo nekih 30 ljudi, uh-huh. ki so brezposelni, uh-huh. ki mislijo, da nikamor ne morajo pridati uh-huh. in bi jim rekel, da bi jih nekako prisilil, da prisilil z motivacijo ali bi jim plačal ali kaj vem, da preberajo 30 knjig, ki bi jih jaz zbral. Jaz sem prepričan, da te bi vsi takoj službo dobil, polovico bi jih podjetje odprl in tako naprej, ker jaz mislim, da to knjige, da je to neverjeten vir znanja. Jaz poznam knjige, za katero lahko rečem, če človek prebere, je siguran 10.000 evrov več vreden. Ja, se pravi, tako da v bistvu spoh ti milijonari kao vsak dan preberejo eno knjigo, ne? Ja. Da imajo to, non-stop brat. Vse pravo znanje se skriva v knjigi. In tudi ne zdaj, če kdo misel, če karkoli misel, da on za nekaj ni, ne? Uh-huh. Evo, če sem jaz knjigo napisal, pa če blog pišem, ja. Če sem se to jaz nepismen naučil, ker sem bil pred 20 letih res nepismen, potem se to lahko vsak. Tudi, če kdo moj blog pogleda, in to sem namerno pustil, sem blog, do mene je bila registrirana 2008. Če bereš uneta prve moje članke, to je, ki bi pisal en v petem ali po četrtem razredu. Mm-hmm. In potem napreduješ, kako se to vse da naučiti. In zdaj mi ljudje pravijo, da dobro napišem, tako bom rekel brljivo po mojem, hočejo reči, ne? Mm-hmm. Dožive to mogoče boljše. Ja, no, ja, tako ne, ja. Sicer, kar se slovence tiče, sem pa še zmeraj malo nepismen, imam sodelovko, ki mi pol mogoče, to, ja, to lekturira, ja, ne, ampak vse se da, ne, tako da, če sem jaz knjigo napisal, se pol vsak vse da, sem prepričan. Mhm. Prej si omenjal, si rekel, Venezuela, Gruzija nasploh, to so neke države, ki niso neka popularne, bom jaz rekel, med nasploh, no. No, tole je zelo zanimivo, kako sem šel v Venezuelo. Ne? Jaz sem si vedno, ko sem takrat to gledal, te, včasih ni bilo interneta, da bi mi gledali neke videe. Pa napisal na Google gor, ja. Ne? To je bil edini vir, da si ti od nekih drugih držav, ki je zvedel, je bilo par knjig v Sloveniji, ki so jih pisali Zvone Šruga, Tomo Križnar, pa še en Borut Korun z Velenje je mu bil. Ta je mu ful super knjige, vsi trije so imeli, no? Ampak ta Borut Korun me je navdušil nad Južno Ameriko in jaz sem si vedno želel Ekvador, Peru. In potem, ko so se pa z bratom odločila 98. da greva v Ekvador, Peru, so pa mali iz Lonely Planeta to začela študirati in prideva do zaključka, da je takrat tam deževna doba, da pa mogoče se ne splačajo. In potem pa jaz tamle v konzorciju vidim knjigo Venezuela, uno, ki ima ful slik, včas je bil tu Discovery, zdaj tu neka druga firma kupila, ne vem. Ja, ampak razlika od Lonely Planeta je bila ta, da ima ful barnih slik. Aha, okay. In jaz tisto knjigo v roke primem, wow, kakšne lepe slike. In ta druga zadeva, ki je bila preveren, kdaj je deževna, kdaj sušna doba, in je bilo pa glih kontra, je bila pa januarja sušna doba in so rekla, gre v Venezuelo in so šlo v Venezuelo in še bi skoraj lahko rečem, da najlepša narava
v vseh državah, ki sem bil, je ravno v Venezueli. Res. Ne, tudi koliko razlika, res fantastična in glih par dni nazaj sem neke slike gledal od Venezuele, sem rekel, pa to bi je še enkrat mogel jet. Čeprav me njih malo kaj strah, ne, tudi to v Ukrajino me ni bilo nič strah hit, ampak do tele Venezuele pa imam mečken strah, ker se vemo, kaj je bilo, tam je vse propalo, verjeten orožje cel kup in po mojem je tam kar dost normalna stvar, da je kakšen avtobus ustavijo, pa z avtomatem ja, pridejo. Tako bo Evropa v grab. Mislim, ne vem. Ja, ja. Ne, tako da ena redkih držav je, ki se mogoče malo bojim, je ravno Venezuela, ampak imam ful, ful željo in sem rekel, če še ne dva fanta dobu, taka malo močnejša. Ja, no, sveš ja, kako, če te dva, tri odstopijo, ne? Ja, ja, ja pa v, je prez drugače si spod, sam, ja, ne? Ja. Bi pa takoj šel in bi šel to za en mesec, ker tam tisti, veš kaj so te puji? Ne. To so tiste mizaste gore, ki je na okay. gor čist ravna. Okay. In to si pol malo v Google, vidim, da tu ti potuješ, to si v Google upiš, to, ki vidiš te gore, ki iz džungle ven raste, To je nekaj neverjetenega. Tam je tudi najvišji slap na svetu, Salto Angel. Mislim, pokrajina taka, da stoj pa glej in seveda sem bil to leta 98, se pravi, to je 24 let nazaj. Že. Že. Tako da jaz bi to zdaj tega se čist drugač lotil, mislim, zdaj bi res uživo, ki bi tle bil. Kaj pa kulinarika? Pa zdaj recimo, ki je pokrajina Venezuela. Kaj, vredno so te tudi ljudje nekako mogli priplačati, ali kulinarik, ali kaj, ko imajo dol? No, kar se tiče, mislim, ja, sej takole državo, ko nekaj greš, ocenjuješ najbrž. Dobar, meni so najbolj pomembne naravne lepote, ne? Na to sem najbolj nor in to mi je uno prvo. Pol uno, ko se odločam, če bom kam šel, je to drugo, če ima morje, imam red vodo, tako da če je morje, je tudi super, pa tudi če gre sam ta zadnje dva dni, že un, da veš, da bo šum nekam na obalo, da bo super. Potem seveda tudi po ljudeh gledam, ne? Zdaj Venezuela bom rekel, ne, ljudje, pač nekaj poprečno, no. Bom rekel, so prijazni, seveda je tudi dosti tistih, se pravi, ne, petkratne cene za tujce, pa take zadeve, ne. Tako da bi rekel, da glih zaradi ljudi ni Venezuela. Venezuela mi je predvsem zaradi naravnih lepot. No. Zdaj, v zadnje si bil pač, če se dotakne v Ukrajine, kar mislim, da je zelo aktualna tema, glede na to, da se dogaja dol vojna, Yeah. med Rusijo in Ukrajino in da veliko, bom rekel, Slovencev, ko berem te komentarje nasploh, tudi tistih velik dobov, ko sem malo sem te spremljal, so zelo veliko govorili, če te je strah dol, če je vojna dol. Definitivno vojna je dol, to definitivno se dogaja, ampak takrat, ko si ti v bistvu bil v Kijevu, se je ruska vojska že praktično že mesec prej umaknila. Pa še prej omaknila in se v bistvu se otočila na Donbas regijo. Ker trenutno potekajo boji. Ampak kde mi ti povej, zakaj si šel v Ukrajino? To sem že preden sem šel, sem vedel, da me bojo vsi vprašali in sem o tem tu članek napisal. Ne? Ker sem točno vedel, kaj bo, da grem zaradi všečkov. Ne? Mislim, jaz vem, da če bi šel, rečemo, na Islandijo, ker še nisem bil, ampak vem, kakšne fantastične zadeve so tam, da bi jaz najbolj več všečko tam dobil, pa še vse skupaj bi me manj koštalo, kakor me to. Ker sem le 5000 km naredil, avto sem mogel sem za to kupiti, ker zavarovanje ne vela, pa tudi z mojim ne bi mogel neč pelati, ne. Tako da jaz sem šel to malo iz humanitarnega vidika, Aha, si pelo, mal, ja sem pelo v Dolf kar nekaj pomoči, mal, ali pa rečemo pol, da ne bom nič lagal, sem šel pa tudi zato, ker me to zanima. Jaz sem že pred leti bral knjige od onega Valentin Areh, ki je iz Afganistana poročal in sem si rekel, to bi tudi jaz delal. Še bolj všeč mi je bila pa od onega, ki je umrl en novinar iz RTV-ja, na radiju je velik delal, tiska so se sosedje kregali, kako se že ime pa prijemak mu je. On je pa napisal eno knjigo, ki je pa iz Hrvaške pa z Bosne poročal, je pa naslov Iz pekla.
Zakaj se ga na tome iz te razprav, ki se ne moram ja, tako stvar... Ja, se so spomnil. Se so spomnil, poni Ampak, malo bolj tako hripavo je govoril. Mm-hmm. Vsi ga poznajo, mm-hmm. sem prepričan. Tudi jaz verjamem, da vem ime. Ne. Kako? Ne. Uno, ki so se sosedje kregali. Ja, hribo, ja. Ta tip. Napiši iz pekla, ja, če gledaš, pa ga boš takoj najdel. Tako da ne, meni je to bilo všeč, če sem rekel to. Marjan Jerman, mislim, yes. kako se nisem mogel to spomeniti. No, tako da pač meni je to zanimalo in vedel sem tudi, ne, da bo to neverjetna izkušnja. Sem slutil, da bo. Je tudi na konc bila. Zakaj je bila? Ljudje so mi učitali, da grem zaradi koristi, koliko bom zaslužil, pa ne vem kaj mislim, ne vem zdaj, kako bi s tem lahko zaslužil. No, ampak izkušnja fenomenalna, jaz sem to pelal, to pomoč preko ambasade in te ambasade ukrajinske v Ljubljani. Aha, tja si šel, se rekel, jaz hočem pomagati. Ena Ukrajinka me je spoznala tam z eno Natalijo, ona mi je pa vse ta Natalija tako super uredila, tako da tudi na carini imaš probleme, mislim res, in tam me nekako humanitarca dva sta me pričakala, jaz sem keh njim pelal, Aha. potem smo tudi pelali to pomoč razdeliti, do in te dva človeka, ki sem jih spoznal, ne, mislim, Tu sem bila taka ured človeka, taka fantastična izkušnja, podobna, ki jo imaš na Balkanu. Na Balkanu imaš tudi, saj jaz imam milijon pozitivnih izkušenj. Tako da ne, to pa ne možeš reči, da je 1000 evrov vredno, ampak je veliko več vredno. Ker zdaj mi je že ta tip pisal, je rekel ti, če hotel, da je v Černobil, ne, ti bom jaz organiziral, bomo šli skupaj privat turo, boš res videl one ta prave zadeve. Ne. Tako da tle sem pa res imel korist, če smo čisto iskreni, ampak vse to niti ne moreš vedeti, ne, ampak dobro, eni to tudi ne boj razumeli, ampak meni ta izkušnja ogromno pomeni. Ti si šel, se pravi, prišel čez mejo, si imel tam, a so ti mogoče kje rekli na meji, da je Slovenc šla vojna, je ga malo? Ne, nič. To niso nič rekli, vse šlo normalno, tako da brez problema. Tudi ne, zdaj, ljudje so mislili, da me bo najbolj strah to, da me bo neka ruska raketa zadela ali ne vem kaj. Mene to ni bilo apsolutno ne strah, ker to si znam zračunati. Ne, zdaj, če tam, mislim, koliko je malo možnosti, da bi glih na te preletela, ja, če pogledaš kušno, to je skoraj nemogoče. Ne. Ja. Tako da tega se nisem nič bal. Jaz sem malo pomislil, sem rekel, dobro, vojna je, ne, in zdaj to tam kašna vojska za orožje najprej budale primejo, ki je kašna kontrola, pa bo imal pijani, pa me lahko kaj matretirajo, ne, ampak sem to popolnoma napačno razmišljal. To so bili te ukrajinski vojaki, ki so te ustavljali, to so bili ono, kulturni, spoštljivi in tako naprej, ne, ker to če gledaš tle pri nas carine v Sloveniji ali pa dol na Balkanu, ne, to do tebe nimajo nobenega spoštovanja. Nobeni, ali so to Slovenci, Hrvati, Bosanci, Srbi, Črnogorci, če je gužva, on bo še zmrem čist počas delal in tako naprej. Tle pa ni tako, tle se pa oni potrudijo, sicer te pogledajo, ampak se potrudijo, da šti čim prej, če jaz prišel. Spomnim se, kad sem šel v Moldavijo. Je bila gužva, pa ne taka huda gužva. Sploh ni 20 avtomobilov je bilo pred nam in je en tip prišel v uniformi, bil carinik in je on naredil z menoj ta carinski postopek in mi dal gor na lepkico, na špegu, kar je pomenilo, ko sem kaj prišel do rampe, da se je sam odprl, ker je že pomenil, da sem pregledan. Se pravi, so skrajšali vrsto in to bi lahko tudi Slovenci pa Hrvati delali, ker tam ljudje po 8 ur čakajo. Ja, takrat aktiviraš več ljudi in bi točno ja, tako naredili. Ne? In ja. To, mislim, to tle... Mi pa v teh državah, čeprav jih imamo vse fulred, to mi gre pa na živce, ta odnos na carinah, pa to, da je pa za znort. Kaj pa ljudje v Ukrajini, kakšno imajo zdaj, dal, kakšno vlada vzdušje, dal, glede na to, da se verjetno
se bojijo, ker stvar je zmeram bolj resna, sploh zdaj v zadnjih tednih. No, tukaj, ko sem jaz bil, ne, to moramo vedeti, kot si že prej rekel, vojna je ful delat stran. To je zdaj tako, ne, jaz se še spomnim v jugoslovanske vojne. Ne. V bistvu, jaz sem bil, v Karlovcu je bila že vojna, se pravi, ne vojna je bila, sam 100 km stran od tle, kjer jaz živim, ne, jaz sem bil pa tle najbrž od vojne, vsaj 250 km stran, tako da to zdaj dejansko ni nekaj posebenega. Alarmi so včas za napade, ampak jih sploh noben ne šliš, tudi jaz sem ga samo enkrat šlišal, ampak še to mi je ta un humanitarc pa je rekel, šlišeš alarm? O, sem rekel, pa res. Ka, ja. Da si bil pozoren, ne? Ja, sam, ja, sam ga pa ne, kao ne bi. Ga pa ne bi, ja. Ne. Tako da ni čutiti. Kaj pa ljudje med sabo? Zdaj so ti kaj govorili Ukrajinci. Mislim, kakšno imajo oni nasploh? A si opazil, da si šel mogoče dol, pa da jih skrbi? Zdaj, a ne, na koncu, po moji, se ne morajo živeti čist. Jaz se tako predstavljam, če je bila kle v Sloveniji vojna. Ja. Pa če je bila recimo vojna, deva reč, o, se pravi, Murski Soboti. Jaz sem jaz bi bil na pet kle. Pa je to tudi recimo 200 km, 150 km, vsem, ampak jaz vem, da bi bil na pet. Ne vem. No, lej, jaz tega nisem opazil. Veš kako, ne? So tudi kar zgleda samozavestni Ukrajinci in po mojem, so oni prepričani, da jih ne morajo Rusi premagati. In to jih verjetno tudi po konc drži, ker jaz tudi, mene bom rekel, ne, tako, še posebno te slovanski narodi, me tako zanima mal navade, kulture, kakšni so. In je za vsak narod lahko povem nekaj pozitivnih, nekaj negativnih. Tako za Slovence, k za druge. Ne? Aj, Slovenci smo fušljivi. Definitivno. Ja, ne, to je ena negativna. Ampak vsak ima nekaj, pa drugih ne bom. Ne? Ampak, ko sem bil je že prej dvakrat v Ukrajini, jaz sem ocenil Ukrajince kot take, ko se je vojna začela, sem mislil, da jih bojo Rusi zgazili, ker Ukrajinci niso absolutno nič agresivni pa to. Jaz sem vem, da sem bil v neki diskoteki enkrat in tam, ko se kdo ga je napil, ne, malo zaspal, so ga radari prijeli, pa je lepo kulturno ga ven pelali in je šel un kulturno ven in tako. Jaz enkrat v življenju nisem kulturno šel ven z lokala na silo, ja, sem se zmerem hotel nekaj upirati, pretepati, ja. Pa ne samo jaz, tudi v naši vas, ki imamo veselico, ja, jaz zmerem pretep, ne, pa ne samo v naši vas. Ne. Ja, Slovenci so tako. Da meni so Ukrajinci zgledali, jaz sem mislil, to je Rusi povozili. Ker Rusi so pa čist drugačni, ker sem že takrat to pozval, ne, tam v enem hotelu je bila šefica, ruskinja, to je upila na zaposlene in tudi na nas goste, ker mal, ne, so drug narod Rusi, ki Ukrajinci, moram reči, so mi Ukrajinci bili všeč, pa ne glede na to, zdaj ta vojna, gor, dol, pač realno povem, ampak tole so pa resno vzeli to vojno in po, mislim se, zato sem v tako dobro borijo po mojem, ne, k, in tu domoljubi so, ne, tako da, ne, se smo brali, da so oni, ko zunaj delajo, so v vojno not hodili, ne, jaz bi raj od zunaj vstop, pa rekel, da me kje ne pokličejo, ne. Meni recimo, jaz spremljam to krizo dnevno, tako ko sem spremljal krizo v Afganistanu, ko so talibani na novo prevzeli oblast in me je v bistvu ta stvar zelo zanimala, nasploh ta vojna, ne vem zakaj, ampak kako si ti prej rekel, me skos to, ta misel nekako privlačila, kaj se dogaja in v Ukrajini sem jaz opazil, da je tudi obstaja internacionalni bataljon, kjer se lahko recimo jaz, ti, Filip, nekdo iz Estonije, nekdo iz Moldavije, v bistvu temu pridruž. A si kakšnega mogoče dol videl, kakšnega Angleža ali kar kol, da bi bilo tam, neč nisi v bistvu tam. Kar sem jaz videl, ampak recimo ta misel sama, če jo predpostava to misel, se meni zdi blazna. Ne? Jaz razumem, da brana svojo državo, to definitivno, jaz vem, če je vojna v Sloveniji, da verjetno bomo mi klele čakali na planin, jih da pridejo, kakorkoli, ne bi si pa nekako predstavljal, da bi prišel zdaj se boriti za Ukrajino. A veš, kaj mislim? Vem, lahko svoje mnenje povem.
Jaz sem se sem rekel, ne, te slovanski narodi me ful zanimajo, še posebej me zanima Balkan. In ne da se hvalim, ampak kar dobro poznam, jaz smo predvsem od Bosne, sem si, ki je tudi moja najljubša popotniška destinacija, kljub temu, da sem že velik sveta videl. Sem prebral knjig, pogledal dokumentarco, tako da poznam zgodovino najbrž in še mrske drugega boljške velik Bosancu. Tudi to se mi dogaja, da me Bosanci, ki živijo v Sloveniji, piše pa sprašuje, kaj ne gre v Bosni pogledat. Ne. Bil sem že ne 60-krat siguran ali pa še večkrat. No in jaz takole bom rekel, zdaj, ko sem malo bolj starejši, pa upam, da malo bolj moder, ne, vse te, ki so se borili tam ali na katerikoli stran, so jih na konc nategnili. Zdaj so tis, ki je bil neki ranjen, je neki invalid, dobiva 100 evrov na mesec, če jih dobiva. In se tudi vidimo, jaz v politiki nimam pozitiven mnenje, tako da jaz ne poznam poštenega politika in da sem zdaj jaz pa za Slovenijo boril za to, da pol tam nad stotine tisoče ljudi kralo, jaz ne. Jaz ne, verjeten, ni to dober odgovor, bo ljudi rekel, lej ga. Mislim, to je odgovor. Ampak jaz se ne bi. Mislim, se ne bi, ker tudi, pravim, veliko knjig sem prebral, ne, in tudi greš ti lahko normalen v vojno. Pa tudi vsi tisti zločinci, ki so delali vojne zločine, pa iz katerekoli strani, ne, sej je za obsojet, ampak po drug stran sem se pa tudi vprašal, ne, kot če bi jaz se rodil 200 km bolj na jugu, pa bi jaz takrat, ko sem bil 19 let star v to vojno padel, pa bi na začetku bil morda čist normalen, potem bi pa dva moja prijatelja ubil, pa še kakšna negativna propaganda, so tam posilili, poklal, pa bi mogoče začel isto delati. Še kakšno drogico bi ti dalo v ono. Ja, tako in žval rataš, tako da moje pravilo je samo bejš od vojne in v Bosni je dosti ljudi nastradalo, zato ker so mislili, da vojne ne bo in so se, ne vem, ali celo samo en dan prepozno odločili, da bojo šli ali pa en teden ali pa en mesec in se ga pol fejs naje, tako da samo bejš od vojne, to je. Pa če gledaš moje videe, vidiš, da nisem neki strahopetec, ampak to zato, ker se mi pametno ne zdi, ne bi to šel. Pa ne zdi se mi vredno, ne zaradi to, da se ne bi upal. Zdaj, jaz sem v tisto tvoje videe gledal ena izmed teh stvari, ki si tudi ti zelo, bom rekel, glasno to povedal, kar se mi tudi zdi to prav, da so ti ljudje govorili, da te tanki, ki si jih ti videl tam v Ukrajini, da so tako hiter ratali rjasti, da so jih Ukrajinci, da so jih Ukrajinci tja postavili. Koliko je ta fake news, oziroma ta fake medij, oziroma teorija zarote, ki se danes v ljudeh nasploh, v populaciji, se to kar nekak zasidra noter, da ljudje sploh niti ne verjamejo. Sploh ne verjamejo, da je tam dejansko vojna. Kaj ti porečeš na to? Ker ti si bil pa tam in si videl na lastne oči. No, glede vsega tega, to je tudi tema, ki se izponovat ne lotevam, ker je veliko ljudi, ki razmišlja čist drugače, kot jaz. In šokiran sem, da za neke ljudi, ki sem jih imel zelo zapametne in so tudi izobraženi pa tako naprej, tu zdaj začnejo neke te pravljice študirati, ker res lahko rečeš pravljice, ne, in so pol strokovnjaki za rjavino, za vse, ne. Jaz na tisto rjavino še pomislil nisem, ne. In kaj prvi to napisal, sem pol res pomislil, kako pa to isto, ne vem, ampak pol so pa hiter drug napisali, da ker je to temperatura, tako, da je to hiter rjavina, pa to, ne. Ampak ti šlo, ki ta komentar napisal, se je malo bi pogooglal prej, ne. Jaz ne vem, včasih so se te ljudje, ki niso bili zadovoljni s svojim življenjem, je bilo bolj popularno, da je bil kašen nacionalist, kašen skinhead, da je bil drugačen. Danes se pa tudi pa temu kontreraš. Ne? In jaz to vidim, eni moški so tudi te teorije zarote vse verjamejo, zato, ker so njihove ženske v to verjamejo, pa imajo une, hlače nosijo in pol more to tun. Tako da, mislim, žalostno, res žalostno, tako, ampak
Se jaz moram reči, da sem kar velik znancu zgubil, zaradi tega mislim zgubil. Preprosto nimam jaz vesele z njemu iti na kavo, da mi bo on tamle zdaj razlagal o nekih teorijah zalote, ker to se mi pa res Sam, ne da pošluša. To je prav modi rata, tako. Tako ful, a veš, od te korone naprej, jaz mislim, da je to kar neko zdaj, kar neko zavedanje, kar nek self-awareness je zdaj kao, da je neki nija, ne. Se jaz razumem, da marsikaj, lej, Tomaš, marsikaj mi tudi ne vemo, pa bom rekel to čisto. Ampak sej vemo, da nič ne vemo. Ja, sej vemo, da ja. Nič vemo. Zakaj bi se spoh s temu, a veš, a imaš res tok cajta zdaj ti ja. Zjutraj jed na telefon, ko se zbudiš, temu na kavo piti in zdaj boš ti zjutraj, veš, to imajo oni, oni imajo to, oni imajo to. Pa zakaj si dajete to spoh v možgane not? Zakaj si to spoh dajete vas eno? To so take nepomembne stvari za life, ker se tebe niti ne tičejo sploh. Niti, a veš, ti nemaš iz tega nič boljšega, ne? No, jaz parkrat, ki nisem mogel krotiti svojega ega, ne, ker to tudi, če jaz hočem kaj o tem povedati, pa tudi ti si to ne znava dost dober ego kontrolirati. Mm. Če bi bila midva dost pametna, ne bi to tem obdelovala, ker ne koristne tep ne men. Ne. Bi jo spustila, tudi ti boš na tem podcastu koga zgubil zaradi tega, ko si zdaj povedal. Ne. Ampak, veš kaj zanimljivo? No, jaz sem dostkrat rekel, sem rekel, vi, ki se s tem ukvarjate, 20 let se boste s tem ukvarjali in boste ugotovili, da ste se sem s tem ukvarjali, živeli pa sploh niste. A ni lepš, da greš nekam na potovanje, da greš nekam v hribe. Malej pust pa tu, če so v cepivu, čipi nej pa bojo, ne? No. Pa če ti misliš, da so ne se cepati, no. Stvar rešena, ne? Pa veš kaj zanimivo, ne? Ne mena gospa, 75 let stara, je mene prosila, če bi Facebook zrihtal, pa tudi, da to nič ne zna. In je prišla, jaz sem ji to poštimal, ampak ona zdaj vse najbolj točno ve, kaj je noter v cepivih, ja, vse 5G, kašne sevanje, ona sploh ne ve, kaj je, ona sploh ne ve, kaj je sevanje. Mm. Ona iz prirodnega sistema ne zna 10 elementov našteti, ampak ona je na Facebooku najbolj pametna. Ampak se isto razumem, vse ljudje smo radi, se počutimo pomembne. Evo, ja. Jaz se rad počutim, mislim, jaz se ful dobro počutim, ker en moj video ga ful ljudi pogleda pa ga pohvali. Ja, eni valda. Pravijo, da je to iskanje pozornosti, ja, če je, in, pač je, kaj, ampak ja. Je to zdrava pozornost. Ne, pa zdaj, da jaz tam le govoril neke neumnosti, pa iskal pozornosti, pa je ja, bolano. Sam nasploh, vse ljudje, pač vse, mi smo živa bitja, ustvarjamo, vse prav, da imaš neko pozornost, ampak ti svojmo mesičam, svojmo temu, kar delaš, je to ta neka zdrava mera, vse nisi zdaj debil, a veš, kar boš rinil neke stvari, pa pusva to temo, ja. Pusva to, kar lahko nov podcast odpreva, ja. Čist nov podcast. Vidim, da smo na dost isti valovni, kar se tiče tega. Dejva sam še razložiti, mene je Černobil, lej, pusta zdaj vojno v Ukrajini. Gledal sem in ta film, gledal sem, jaz zelo rad gledam tega Bankrupt and Bolt and Bankrupt, če poznaš, to je en youtuber, ki isto hot okol po vseh bivših državah Sovjetske zveze, in je bil tudi tam v Černobilu in tam obiskuje ljudi, ki tam živijo še, dejansko tam ljudje živijo. No, se to, mislim, ne vem, če sem glih tega gledal. Po moje, da si tak. Sem pa ja. Gledal, mislim, je pa skor ni stvari, ki v Černobilu nisem pogledal. Ok, daj mi vam povej našim poslušalcem o Černobila, ker je taka tema lepa. No, jaz sem šel v Ukrajino leta 2016, tu sem šel že ta drugič in malo študiram, kam šel v Ukrajini pogledati, in mi pade na misel, vse Černobil je po Ukrajini. Aha, to mi šel pa tudi pogledati. In jaz sem šel to čist pogledati tako zato, ker je v Ukrajini. Ne? In meni se to dostkrat naredi, da jaz za eno stvar nisem zagret, ko jo pa vidim, me pa zagreje čist. In tako je bilo tudi s Černobilom. Jaz, preden sem kaj šel, nisem niti nič preštudiral, niti nič, ker sem pa kaj prišel. Ne, sem bil pa navdušen najprej na tistem vasicam zapuščenem, potem najbolj navdušen nad mestom Pripjat, to je 50 tisoč ljudi živelo, to je zdaj zapuščeno to je mesto. Kran, to je kak kran, nekaj ta ja, ampak to je drevje prerastlo na strehah, gor drevo raste tak, da
za par kubiku lesa bi rekel, ne. No potem en radar Duga je tam, to je radar, ki je kilometr dolg, pa od 150 do 180 metrov visok, to sem bil tudi fasciniran. Tako da meni je bilo potem, mislim se tista sama elektrarna, takrat smo jo še lahko videli betonsko, čez en let, pol ali dve let so jo pa iz tistem safoga prekril kovinskem, tako da zdaj ni. Da ne ohaja kao. Ja, to je najmanj zanimivo tam. To je zanimivo je Pripjat, tis radar, pa malo te vasice. Pa ti se ringel špil, kam imajo. Ja, to je Pripjat. To je to, ne? Kaj ti se, to preun tista, tu na sliko vidim tam. Ja. No, in jaz sem šel to z agencijo, moraš iti. Ne gre drugač, ker to imaš prav kacarino skoraj. Možeš tudi milijon papirjev podpisati to na lastno odgovornost, pa to, ne. No in zdaj, meni je bilo super, ampak tako, ne, neke zadeve, ki me so menj zanimale, mi je bilo mogoče malo dolg čas, tle v Pripjatu, pa na unem radarju, ki bi jaz pa lahko cel dan bil, ne, smo pa po pol ure šli in tako, da sem jaz rekel, kam naslednjičo, bi Brček je mogoče eno skupinco zorganiziral in da tam nabavimo privat vodiča, ker najbolj drugačne gre čez tiste kontrole, ne bi pa rad v kašnem ukrajinskem zaporu pristal. Ne, da je Bože po moje. Ja. In tako, da ti poveš vodiču, se pravi skupina reče, aha, ti le, zdaj smo pa tole pogledali, gremo pa naprej. Tako da, jaz imam na meni tu Ukrajino takoj, ki bo možno, bom šel, ko bo možno v Černobil in ta humanitar Cun Jaroslav, ki ste ga videli na videih, če moje gledate, on mi je že pisal, ne, da če bom hotel je tu Černobil, da bo on zorganiziral privat turo in da bomo ful videli tistih stvari, ki jih noben ne vidi. Ne. Zdaj, on domačin tam, pa še neki humanitarc, pa to mislim, To bo res fenomenalna zadeva. No. Kaj te pa toliko privlači, da misli, ta apokalipsa, to, ker v bistvu ta Pripjat pa Černobil ti v bistvu daje nek feeling, kaj bi bilo, če bi bilo konc sveta. A ni tako tak gib? No, le, nisem nikoli razmišljal, zakaj me to privlač. Preprosto zanimivo je, tako, kaj je mu eno komad zanimiv. To je men, ne zaradi apokalipse, ne vem, ampak tudi Jaz so drugače neke zapuščene objekte raziskujem, rečemo hotel Haludovo v Malinski, to je bil najbolj luksuzni hotel v celem socialističnem svetu, tam v 70-ih letih. To je, ne vem, če si bil, se je vse razsuto, ampak glej, zanimivo pogledati. Jaz sem bil že ne petkrat, mislim petkrat, pa breko nimaš kaj videti, tako da nekaj me to uleče. Ne. Potem no, on Željeva, tist zapuščena letalska baza na mezi med Bosno pa Hrvaško, to je tudi nekaj. Čak, to govorimo tako v jami not. Ja, v hribu not. Nisem palo, so, hribu, ja, tako, v hribu, ja. Aha, ok. Jer to smo tudi željujeti. To, ja. Ja, to, pej, to je nora zadeva, ne? Ampak ko boš tam šel, jaz sem tudi članek na blogu napisal. Dobro, zdaj Plitvička jezera so tudi fantastične, če si ljubitelj narave. Bil sem, In zdaj le tudi se mi zdi konc maja, začetek junija najbolj lepo, ki je tista lepa zelena barva. Ampak večinoma ljudi gre tam sam Plitvička jezera in to je to. Maš pa tam zapuščeno Titovo vilo. A res? Glihtenk reka Plitvica izvira, ampak 100 metrov ali pa celo 200 gor, zanimiva zadeva, imaš v Google, napišeš, ful, mislim, men zanimivo zlo, ja. Potem imaš to Željavo, potem pa mogoče najbolj zanimivo zadevo, imaš pa Plješavico, to je pa gora, ki je gor bil počas radar in tam so tudi teh celka podzemnih rovov, razgled pa neverjeten na eno stran, na Bosno, na Bihač, na drugo stran pa Lika. No, jaz sem bil glih en takle čas, ki je zdaj, moram reči, da na Liko, ki je cela bila zelena, je bil tako lepo in sem si rekel, mislim, če bom šel tukaj pa še enkrat, bom pa gor na vrh prespal, bom šotor vzel, tukaj mi je bilo fantastično in pol tudi raziskvati starove, pa to fantazija, res. A pa ti, zdaj si rekel šotor vzel, pa tudi imaš to kemping varianto, pač, da greš ko malo, jaz kampiral nisem nikoli, ker se mi je to nelogično zdelo, ker je kamp isti cash, cena, ki apartma, ne. Din če bi šel tako na grobo nekam, ne? Ne, jaz grem kampiram tam, ki se z avtom ustavim. No, to. Ne, izven kampa. Tu mi je čist, jaz imam, kamor grem z avtom, zmeraj imam šotor noter. In če nekaj primeren ga, tazga, da mi je všeč,
aha, bom zakampiral in to je to. Zdaj sem videl, da si tudi objavljal, da z eno Tjašo hodaš okoli. Sem videl sem, no, na TikToku sem videl, na tvojemu TikToku sem videl, da sta nek tandem zdaj skup. No, kaj bi da delata pravzaprav skupaj? To Tjašo se poznava že kar nekaj časa. Ljudje malo to se sprašujejo, če sva par ali kaj tazga. Nisva, ona ima resnega fanta že zelo dolg časa in sva tudi z njemu prijatelja. Hodva pa okol raziskujeva Slovenijo in imava tudi en vodič na men napisati. Ta Tjaša je zelo v redu punca, malo je takih. Mi so se spoznala, mislim, da 2015. Jaz sem mu takrat enkrat sem v neko sansko službo razpisano in se ona na to javila. Ampak pol ona je bila športnica, šla na neko svetovno prvenstvo, neki tenis na Mivki je igrala, ali ne vem kva je nekaj tazga. No in pol, nekako v stiku so ostala, no in pol ona rekel, kar neke stvari je za me naredila, čeprav ji nisem rekel, ne. Se lepo zahvalil, se neko, koliko sem ti dolžan, pa to ona nikoli neč, neka, jaz vam bolj občutek, ne, človek neč za te ne naredi, pa kar misli, da si mu kar Jurija dolžan, ne. Ta je bila pa čist kontra. To so pravi prijatelji, drugače, veš? Ne, jaz mislim, da je človek tako vzgojen, ali aha, kako pač taka je, ne. In aha. Pol so pa začela malo, pol je tudi delala 3 mesece pr men, ampak pol je, ona je z Gorenske oziroma profanto v Medvodah živi, in to je predelec se za potrebne voziti, ampak ona pa je tudi pol SP odprla in nekaj še zmerom zame prek SP-ja dela, dela tudi za druge in ta projekt Lepote Slovenije skupaj no, se, peleva. To je, to. Ja, in glej, imava super odnos takih ljudi je malo kaj ona. No. A te dosti ljudi zdaj kontaktira, dej, bi bomo šli s tabo kolega pa tako? Ja, kar nekaj, ja, kar nekaj. Pa brez odnosa, kakšni z odnosi, tako odvisno, imaš svega iz svačega. Veš kako, mislim, jaz si še 5 let nazaj nisem predstavljal, da bi šel sam na potovanje. Tudi ljudi, ki sem jih videl, da sami potujejo, sem jih mu za čudake. Pol sem pa enkrat šel sam v Bosno. Mami sem rekel, grem zdaj za 14 dni na dopust, je rekla, kdo pa še gre, sem rekel, sam grem. Je rekla, po 3 dneh boš domov prišel, ko ti bo dolg čas. Ne, in mi ni bilo niti malo dolg čas, ful super za samo. In pol sem pa če dalje več, kot sam začel potujati, me zdaj to nekako najbolj odgovarja. Ne. Lej, ne vem zakaj, ampak res ono se čist svobode, ne, ker veš, se vidiš, jaz sem se tam, ne vem, če si gledal, na Tenerifih sem bil, sem se zelo nerodno lotil, da bom en vulkan usvojil. Nerodno sem se lotil. El Tajde, kaj? Ne, v nižji Pico El Vejo, El Tajde imaš gor. Ja, se sem bil na vrhu tam. Ja. Moraš imeti dovoljenje pa vse. Jaz sem hodil na unta nižji, ampak tu tisoč, več kot 1000 metrov višinske ja, razlike. Ja, dosti. Pokaj imam tisto pametno uro, sem videl, tavžen 450 metrov sem naredil višinske razlike. No in jaz sem se tu lotil, je to pol enih sem štartal do spode, ne, seveda popolnoma. In jaz, če bi takrat razmišljal, če imam dost časa, pa tu bi se najbrž obrnil, ampak je to sploh nisem razmišljal, sem vsem cilj do gor prideti. In zdaj, če bi jaz nekoga mu zraven, jaz sigura ne bi gor prišel, ker on bi obrnil, jaz sem pa kar tiščel in res sem pol ob 11. zvečer sem nazaj prišel, ampak čisto lepo sem prišel nazaj. Ne? Tako da, mogoče zaradi teh stvari, ne vem, pač, pa veš kako, to ti ne veš, jaz pa vem, bolj, ki si star, bolj si tečen, bolj si zakompliciran in lej, ja, ti paše, tako ne, ti je, paše, paše ta svoboda. Mir, ta, ja, in starejši, ki si, največ ti mir pomeni. No, pa nisem jaz en tak zapečkar, ja, ali nedružaben človek, ali nekaj tacga, ampak sem velik med ljudmi, ampak po mi pa tudi mir pomeni velik. Lej, ne vem, zakaj, ampak tako je. Ne. Sem pa včas velik z drugim potvol in tudi z nobenem nobenih slabih izkušenj, je pa res, da sem si vzel čas, da sem človeka spoznal pa tako naprej, ker to se veš, tu se še pari skregajo na smrt. Ja, to pa grega, energija, ne? Veš, to moš res malo človeka poznati, ne si kar za vsak mojo ceneš,
kakšen je folk nasploh. Mislim, sej ni nujno, da je kaj narobe, samo drugač gledava na zadevo tudi, ne? Ja. Ne vem, jaz sem že mu ljudi, ki sem jaz na eno stvar bil čist navdušen, nemoj bilo pač iz brez sveze in ne, najbrž jaz malo preveč navdušen un pa malo premavi, ampak zdaj tudi tako je, ne? To je tako, kot zdaj nekdo, če en tako musko pošluša drug drugo in... A, so tako, a si vdaj kakšno izkušnjo na teh potovanjih, da te kdo ke Evropo ali pa da te kdo... Srečo, Zanimivo, lej, mene to doskrat ljudje vprašajo, dej povej najslabšo izkušnjo, lej, sploh nisem v neke ful slabe izkušnje, aj uno, kaj te tam za 10 evrov, mislim, maksimalno, da so me keke nategnili, so me najbrž za 10 evrov, to tako, jaz, to no ali pa rečemo slaba izkušnja, ampak to ni neka ful slaba, rečemo na Kilimanjaro so še z bratom, ful drago tisto plačala, dala jim leta 2100 dolarjev na pitnine, kar je bilo tukaj zdaj 200 evrov, vsaj. V glavnem, vsak je dobil mesečno plačo na pitnine. Mesečno plačo. Mm. In noben ni tu ta dio rekel, vsi so bili užaljeni. Ne, rečmo, tu zdaj, ja. Če biš tu slabo izkušnjo, je, sem rekel. Je, recimo, ja. Ne, ampak dobro, jaz bil slabo izkušnjo, mislim, da te ukradejo, tako, da te pretepejo, da, da ti grozijo. No, to je ampak že res slabo. Tega nisem imel ja. Pa. Ne, pa čisto da prašam, a veš, mogoče, mogoče pa imaš kakšen tak, ker to ljudi, ne vem, zakaj nas to zanima niti. Nimam, re, da bi se zdaj spomnil nekaj ful slabega delača ja, tega. Ja, definitivno. Lej, a, zdaj a, vidim, da ustvarjaš na YouTube, delaš tudi te live a, prenose, a, da si začel pač tudi na, bom rekel, delati nekak na temu. No? Sej, tok dolg te ne spremljam, da niti ne vem, koliko si prej delal, ampak sem zdaj malo opazil tudi, a, vem, da si na Arena TV, poznam tudi moj prijatelj Gartner, ne, ja. Gartner, če gledaš, ti se... Vse veš, kva si obrisen človek, ja. Ampak zdaj, kaj ti zdaj cilj tep? Kaj ti cilj s tem YouTube kanalom? Ja, men, bom popraviti svoje, da men zelo godi, če veliko ljudi gledaj moje videoposnetke. In zdaj, če bi mi dal en duh iz svetilke možnost, dve možnosti, pa bi rekel ti, lej, Ena možnost imaš, da malo ljudi gleda tvoje video, pa ti s tem ful zaslužiš, ta druga možnost je pa, da veliko ljudi gleda tvoje video, pa nič ne zaslužiš, bi zbral definitivno drugo možnost. Pač, kakor sem že prej rekel, to mi je všeč in jaz tudi, jaz neizmerno v teh potovanjih uživam, ampak nisem zmeren, kakor sem rekel, je potovanje kot smučanje, jaz vsakič bolj uživam. Mislim, vsak let, če za eno stopničko to nadgradim in jaz, Res, jaz kar nekam grem in se kar smeje. In jaz hočem pač le to početi, pa pač seveda hočem tudi slikati, snemati in tako naprej. In seveda, če to delaš, pol rad vidiš, da te ljudje gledajo. Sej tudi ti verjeten si vesel, če čim več ljudi ta podcast pogleda. Ja, definitivno. Mislim, ja. Ja, se zato delamo. Sej jaz delam zato, da propeljam tak ljudi, ki se ti sem, da poslušajo zgodbe, da mi rečejo rok, kaj, ka grem na šiht, ka kuham, ful mi krašeš čas, hvala ti. Ja, sej, na koncu entertainment pa tudi pač meni je cool spoznavati ljudi nove. Meni je cool... To, ja, sej to pa, je nepredsedljivo. Nepredsedljive zgodbe, zgodbe, a ne, zgodbe, res tist. Kaj pa te predstavlja, recimo, jaz sem filmmaker, ne? Ja. Kaj te predstavlja največji izziv pri produkciji, mogoče? Ki vidiš tist? Jaz imam ogromno izziv, ker sem tukaj čist začetnik, ne, in tudi, ker sem spraševal, koliko časa jaz tu že delam. Jaz na YouTube videl že dolg časa, objavljam, ampak jaz nisem znal včasih, je še eno leto nazaj, nisem znal video tu dve sekunde ne odsekat. Uno sem je ful dobro na TikToku zdelil, ki je bil že v programu noter, da sem lahko odrezal mogoče dve sekunde od spredaj pa dve od zadaj, ne. Tako da jaz imam še ogromno izzivo, ne, jaz se tudi, mislim, jaz sem tukaj čisti začetnik, tako da, tle moram še ful narediti, jaz vse z GoPro-jem snemam. Aha, GoPro imaš, no? GoPro, devetko imam, ne, tako da tle, ko sem sem le prišel, se tu gledal, sem rekel, aha, tele dva fantom potiti, jaz na konc par stvari vprašal, take tehnične, ki me zanimajo. Tako da tle imam še velik, no. Video pa montiram šele ne 9 mesecev samo, ne. No pa se te gre dobar. Se sem že videl, viš, da tudi pokrivaš malo, pa kaj imaš recimo te pa kastanke kazal, pa malo čez, pa zanima me to, ker si en video naredil, sicer je v ukrajinščini, mislim, da ga še ni zdoben, ampak si rekel, da si delal nek intervju z ljudmi, ja. Ljudmi dol, ne, to me ful zanima.
To me ful zanima, kaj jaz pa vem, da je ful dela, lej, vem, nego, ja, vem, te, vem, to vem. Je, to je pa, to je pa ful problem, ker ne razumem ukrajinščine in vem, zdaj vem. Sem, enega mi je ena Ukrajinka prevedela, ampak, lej, ne bo najbolj iz tega nič, ker to nisem jaz bil pripravljen, nisem vedel kako in veš, to je tudi, Izkušen. Jaz se moram tu še naučiti. Ne, zdaj, če bi šel še enka, tu na dva humanitarca, ki sem ozraven, bi jim prej vprašanje pripravil, kaj ni ljudi vprašajo pa take zadeve. Tako. Tako da zdaj bilo tu pa nekaj nepovezano. Ali pa direkt ne prevode, ne? Da ti direkt on prevaja sprotoma, kaj ja, tu, tu, ja, ja, ne? Tako to sem bil pa malo nepripravljen. Tako da ja, mislim, lej, tu se imaš še velik za naučiti. Je pa res, da mi gre zdaj, bom rekel, dober napredujem, ne? In če mogoče zanima koga, zakaj jaz mislim, zakaj to je, jaz mislim, da zato, da, da ampak to ne vem, zakaj sem to sploh začel, to je tudi sreča, jaz mislim, da je ful pomembno, takole, ko na potovanje grem, da jaz potem nasleden dan video že objavim. Bravo. In nima veze ta kvaliteta, če so piko, važno, da je, ker ljudi ne zanima, kaj sem jaz, kje sem pred pol leta bil, Bravo. Njih zanima, kje sem ja, zdaj. Ja, ja, ja. In dva poznam, mislim, poznam prek YouTube-a, jih spoštujem vse, nič nočem slabega v njih reči, da ne bo narobe, ampak, ker sem bil v Turčiji, sta one dva me pa kontaktirala, sta bila pa 4 mesece prej v Turčiji. In one dva sta pol en video ven dala, ki je bil 100-krat boljši kot moj. Ampak one dva sta ga dala 4 mesece potem, ko sta bila v Turčiji, to noben ga več ne zanima. Ja, ali zakaj? Zato, ker veš, kaj, kaj, kaj ti delaš? Zdaj, mu pa jaz to, ker razumem to stvar. Ti nas, poslušalce, ozamar skupaj neizkušno. In če mi vemo, da si ti dol, ljudje, je, čakaš drug dan. To plus, mi se počutimo, da smo s tabo, veš, da smo pripadni, da, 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 da smo ljudje ob tebi in da mi vemo, če si ti dol, da mi vemo, da si ti dol v Ukrajini. Smo mi nekak po eni strani s tabo dol in čakamo, kaj boš naslednji dan naredil. In definitivno to je najboljša struktura, kar jo lahko ti daš na, za moje pojme, za vlog oziroma za nek tak potopis, karkol je, mislim, da to je zmaga. To pa mislim, še ena zadeva je zelo pomembna, ampak jaz tudi mislim, da je to posod pomembno v vsakem poslu. Jaz sem že veliko stvari delal, se sem ti razlagal. Mm. Od robniku do diskoteke, pa baterije za mobilne telefone sem prodajal, pa kartuše, pa pijačo proizvajal, pa stiskarstvom sem zapalil. Pa knjigo napisal. Ja, tako da milijon stvari, ampak ne tudi ta količina video, ki jih izdaš. Ne. Jaz zdaj ne vem, kakšne imajo drugi ljudje navade, ampak jaz sem na YouTube tiste, ki sledim, ki se pikca pojav, ne, kdaj ima novo in ga potem kliknem. In oni, ki bolj videjo ven dajo, bolj pogosto, so višji gor in po mojem pa tudi ljudje se te bolj zapomenijo, če ti večkrat daš ven. Ne. Tako da jaz mislim, da to tudi, ki dajem kar velik video ven, da ja, je to tudi en v, plus. V temu algoritmu si, no. Najbrž, ja. Ja. Evo, Jaz sem rekel, da bo naredila dober podcast. Že rekel sem ti, napisal sem ti, to bo odlično. In je res izpadlo, mislim, mem, zame pričakovano, ker vem, da ti jezik teče kot namazan in da si tudi poln zgodbic. Hvala. Mislim, da definitivno bi lahko naredila več epizod, tako da si kadarkoli dobrodošel nazaj, ker imaš ogromno nekih zgodbic. To sva nekako zdaj zapelala, zato da tudi naši poslušalci, mogoče imate v spod tudi link do YouTube kanala od Tomaža, kjer se gre dejansko lahko pogledati. Vem, da vas veliko zanima v Ukrajini, da vas veliko zanima o moče na spoh potovanjih, kar kol. Pojte si res v spod pogledati, ker kontent, ki ga delaš, jaz res verjamem, da marsikomu je to zelo všeč. Se pravi, marsikomu krajšaš tisto dolg čas, no, če bi v tem tako rekel. Ja. No, to vidim, da je ljudem všeč, ne? Prav zanimivo, mene že 2 let nazaj en zelo velik strokovnjak za YouTube, ki pa res to ovlada, rekel, Tomaš, ti boš zelo uspešen na YouTube. Sem se rekel, pa kje ti mene vidiš uspešenja na YouTube? Ampak zdaj mu pa že rečem, ti pa si res mu malo prav, ne? Mm-hmm. Kar se pa tiče tega podcasta, bojo pa gledalci ocenili, mm-hmm. koliko je bil dober, tako da jaz upam na čim več pozitivnih komentarjev.
Ja, čim mislim, več ogledal ja, in to ja, je to. Ne? Ja. Tako da ja, lej, hvala ti, ker si bil naš gost. Še kaj nisem prašal? Daj si bil na zadnjem kranu? Pred temo. Veš, daj sem bil ene, 3 mesece nazaj sem v en seminar temlo v centru Kranja, tam v enem lokalu, en mal dobrodelna zadeva je bila en fant, ki mu pomaga mati Stapertov sindrom, to je kar huda bolezen, genska že od rojstva in mi dva se že dolg časa poznavamo, probam, kakor mu lahko pomagati. No in bo me prosil, rekel, jaz bi mal rad ljudem predstavil svoje delo, pravo pa, če bi mi dva en seminar skupno naredila, ker da tudi jaz svoje ljudi povabim, ne. Pa niso ga to prvič naredila, so ga že drugič, sem prvič je bilo v Ljubljani, no zdaj pa on v Kranju dubu, tako da ene 3 mesece nazaj je to bilo. Prej pa že dolg časa, ne. Evo, dobrodošel, še enkrat do Kranja, daj mi kepco, da je tole, evo, hvala ti. Hvala tudi tem za povabilo, tako da... Lej, legenda, tako da dejte vsi, dobrodošli še enkrat na podcast UF, jaz upam, da ste uživali v tej epizodi, zdaj se bomo kar redno spet pojavljali, dejte prosim, tako kot Filip vedno prav in me vedno popravlja, ker tega ne rečem, dejte prosim deliti, dejte šerati, dejte lajkati, pogledajte si Tomaža, pogledajte si vse podcaste za nazaj, imate ogromno nekih vsebin in definitivno, če ste kdaj v Kranju oziroma če ste kdaj v okolici, si prvošte kransko pivo, ker vam ne bo žal. Hvala. Super. To je to.